problemo, nova pac Elias, igrač manj, še 30 sekund, tako Dačević, Koljanin, Razgor sve preigrava, Razgor, Koljanin, brani skok! Brani skok, Smith drvio na preve Lečeni i Čupić, Cesna je zapretao, Razgor ga je ustavio, kompletan Bezjak, Vandar, Cesko Vramba, že na mesto, še pol minute, Stevićo, ostavljeni Celjani, dovolj časa da je zdjel na pati, vraća se, Sergo, da tu kašili na levega zonanjega, kaže, kje da spet treba popisati parket, ura je zaostavljena, še 4 minute in 37 sekund do konca. 23 proti 23. Tule je Matej Skok. Pet obramb je zbral, odkar je vstopil v igro. Matej, da tu Kašvili. Z temi krožnimi napadalci sta in gol Jure Tanaka. 24. 20. Ja, Velenčani imajo malo daljšo klop kakor Celjani in zelo pametna poteza Tamčeta, da je v igro poslal pač svečega veka zopet. S tem držijo ritem Celjano, pa sem že malo poznal trujenost, ker igrajo ene listi, vendar zopet odlično preigrane Vogrinca in prišel je Silvio 7 metrov. To je ta individualna kvaliteta, ki krasi rokometaše Celja. Minuta odmora tudi ob tele 7 metrov, ki ali vendar ne. Ne, med tem je treba lepo obrisati parket. Renato Vogrinec strelsko danes malce manj razpoložen, 9-3 je njegov strel. Pokšarov pa proti Gajiću zdaj. 7 metrov, v polno, 24 Celjani so že v popolni postavi. No, zdaj pa važno vsaka podaja, vsak strel. Šimić ga tukaj švili, Karmatic se vrnil na mesto organizatorja igre. Natak, Čupić in Žižej, zdaj pa tukaj švili na krilo. Šimić lepo nastrela mimo, Grboj zgrešil, vendar prekršek tam nad Šimićem. Nova 7 metrovka, nova 7 metrovka. Tale kočnica malce spominja na košarko. Na mesto prostih strelov gledamo 7 metrovke. Ja, zgleda tiska bo bolj uspešno izvaja 7 metrovke, bo smo kvalc tekli. Torej, Ivan Čupić gre na črto 7 metrov. Riham Štekl bo skušal obraniti. In gol, gol, 25, 24. Še dobre 3 minute do konca. Vse je še odprt. Kokšarov, Zorman, Razgor, Vogrinec zdaj na desnem zunanjem, Kojić in Toskić. 3-2-1, globoko igrajo zdaj v Velenčani obrambi. Vogrinec Zormanu. Zorman, ni prišel do strela, Vogrinec znova. Proti Žvižeju, Razgor, Razgor, hrabro, David Razgor v polno. Res lepa akcija, 25, 25. Ja, Razgor je za mene posebno izjemno presenečen in te tekme, sicer ga prvi čini ne gre, vendar igraje tudi končnico, zelo zrelo in cele dobila enega novega tuta v tem igralcu. 2 minuti 15, Šimić v strelu, suhi list je zdaj dobil Richard Štekl, še en hrabr strel in 26, 25 do konca, 2 minuti, kdo bo zmagovalec tega derbija v Mariboru med Gorenjem in Celjem. Renato Vogrinec, Tule Šimić, Zorman je pri žogu, Zorman, Razgor, Vogrinec, Gneča na sredini, vendar puščajo Velenčani napad, da se razvije naprej, Zorman zdaj postrela. Mislim, da so tole Velenčani pustili predolgo, da je žoga šla v policone. Ja, Velenčani bi mogli prekrimiti, nobena obramba ne zdrži veliko podaj, kvalitetnih tih, da samo odigrata Vogrinec in Zorman, tako da je počino v sredini. Manj kot minuta in pol do konca, 26, 26, Karmanič do napka, to je da tukaj
Kukašvilija, Kukašvilija do latka, slabo! Takša napaka do Kukašvilija! Takša napaka do Kukašvilija! In zdaj velika priložnost za Celjane, velika priložnost za Celjane. Tole ne more verjeti Jure Natek. In zadnja minuta v dvorani tam. Počasi bodo Celjani pripravili ta napad, če dosežejo zadetek, bodo imeli skoraj da prepriča se vsaj točko. Vendar takole Zorman, hitro, hrabro, do vodstva 27-26 in zdaj teče voda v grlo, velečeno, Natek, ustavi ga je kot šaro. Ura teče naprej, dobre pol minute. Zdaj Velenčani rešujejo remi. In zaustavljena je ura, zaustavljena je ura. Do 27 sekund, spet bo treba pobrisati parket. Torej, poglejmo, kakšno uigrano akcijo bodo pripravili Velenčani. Ne vem, koliko jih imajo ob začetku sezone, še recimo temu naštudiranih tule. 16 obrambami Štehl, Bezja, da tukaj Švili zdaj. Karmanič, še 20 sekund. Tukašvili je se dvignil, ven žviže, tole bo 7 metrov Kain. Izključitev, ura je ustavljena, 15 sekund do konca. Kdo bo še na klop? Kojič gre na klop. Vendar, to pomeni, da bodo imeli Celjani še zaključno žogo. Še 15 sekund, morda kakšno manj, ampak vendarle, dovolj časa za izdelen napad, sicer z igralcem manj. Štehl danes še ni ubranil 7 metrovke. Čupič je dosegal 4 poizkusov. Čupič, gol! 27-27, ura teče, še 7 sekund, poglejmo, Dačević, 9 metrovka in streli gol! Gol! Vugrinec! Renato Vugrinec, 28-27! Zmaga Celja v zadnji sekundi, presenetil je Ivana Gajića in Celjani se veselijo. In Celjani se veselijo, 28-27, napeto do same končnice in potem Renato Vugrinec, 28-27. Ja, Celjani so z malo sreče, vendar zelo dobri strelom Vugrinca od tal presenetel pač vratarja in ta strel je prinesel zmago. Tekma je bila zelo napeta, čisto konca in z malo sreče so prišli do zmage. Moja ocena je pa, da bi si ekipi bolj pravično bi bilo, če bi se razdelili točko. Črno-belo razpoloženje zdaj seveda na igrišču. Celjani slavijo pred svojimi navijači. Na drugi strani so pobiti, potrti Velenčani. Tam se je ziv Branko, tam še češ, da bi bil zadetek dosežen po izteku igranega časa. Tule vidimo celjske navijače. Mi pa gremo zdaj na igrišče, kjer je Miha Penko. Miha, izvoli. Tole smo že na igrišču, torej Velenčani na koncu razočarani. Bili ste blizu celo zmage, na koncu niti z delitvijo točke bo nič. Ja, danes smo lahko razočarani, mislim, da smo si zaslužili vsaj točko. Videli ste sami, da je bila zelo težka tekma. Na koncu je v bistvu tekma odločevala. Mi smo že imeli gol prednosti, vendar mislim, da danes sreča ni bila na naši strani. Navijaška kulisa je bila izjemna, vzdušje od vsega začetka. Tudi rokometaši se ne pustili, srce na igrišču in zadnji atom je moči, kar je bilo videti. Izjemna napoved tudi letošnjega državnega prvenstva. Ja, jaz verjamem, da so gledalci pa vsi videli rokometa, prišli na svoje račune. To je pač pravi derbi, pravim pomenu besede. Oboji smo dali vse od sebe, borili smo se do konca, na koncu žal. Pač več sreče imeli od Celja in zdaj pač zmaga. Dve tekmi, ena točka, najbrž razočaranje po prvih dveh krogih.
Ja, seveda razočarane. Razočarani smo zato, ker smo pač že v Merkurju pač izgubili točko, na katero nismo pričakovali, da jo bomo. Proti Celju smo pač